Pač ja, meni je bil Alfi Nipič vedno kul, cool, ne vem zakaj, ampak on mi je bil vedno neka faca. Ne vem, ne vem, neka je ta tip ma. Nič Domen Kumer danes z nama, mojster duetov, smučar, pevec, voditelj, pa kaj si te nore. Ne vem, gradbinec za 3 leta. Vse si Domen Kumer, pozdravljen v podcastu Špilaj. Zdravo. Zdravo, zdravo. Sašo in Žan. Zdravo. Veš, kaj je mene vedno zanimalo, ne? Pa dosti se družimo, pa nikoli nisem vprašal, ne? Kak je bil Domen Kumer kot otrok? Povej, šolo si imel rad, šolo nisi rad si. Kaj si ti imel rad šolo? Mislim, jaz sem za tebe vprašal, ne? Povej, si imel rad, ali ne, ali kaj si delal, si bil tako čist normalen ali že kot otrok? Mislim, jaz sem raje kot otrok imel muziko pa smučanje, kot že pa šolo. Ja. Ja. Je pa v šoli bilo enih par predmetov, ki pa niso bili tako slabi. To je bila telovadba, takrat, ko je odpadlo. Malce. Tudi. Odmor. Tudi. Tudi. In kaj naredil si osnovno šolo, pa srednjo šolo si iz prve vse naredil ali si kdaj počakal? Pa čud, mi smo, pa, gled, nam se nikoli ni mudilo. Ja. Nam se nikoli ni mudilo, to ti jaz skozi pravim, Saša, no, ni jaz bi rado, fora zdaj, tem, da se ti mudi. Da si tu strik, kdaj si počakal, kdaj se ti ni mudilo, ja. Kdaj se ti je bolj začelo. Meni se na splošno nikoli ni mudilo, že jaz mislim, da ko sem bil star 5-6 let, sem ugotovil, da se je treba v življenju vzeti čas. Ne? In si ga vzel? Pa, še zdaj si ga jemljen. Kako ste ugotovil, da se je treba vzeti čas? Tebe to zanima, ne? Ja, viš, tebi se preveč po njih, če to zanima. Saša, da to ne zanima, tak da. Ne, ker mi smo te res navajeni vsi čakati. No in pa v srednji šoli povej, kjer Tršica te ni spustila naprej, kaj si imel popravnega? Ne, to me veš kaj, popravnik v srednji šoli nisem imel zaradi tega, ker bom rekel, sem se zelo dobro zorganiziral. Takrat je bil čas, ko sem smučanje treniral, je bil čas pedagoških pogodb in se je dalo fajn zorganizirati. Bom rekel, te so šolke, so bile zelo pripravljene pomagati in sodelovati z mano. In so... In ko sem jaz prišel, recimo mene od oktobra do aprila ni bilo v šoli, in ko sem prišel aprila v šolo, sem se... To, če se spomnim z Sladkega vrha, je bila ena sošolka, Marija Ivič, je bilo ime. In ona je bila zelo pripravljena, bom rekel, mi pomagati. In zelo dosti izpitov je ona v mojem imenu... Napisala. Ne, napisala, je sodelovala pri realizaciji. Že takrat je imel duete. Takrat... Zametki. To nisem bili samo dueti, to so bile cele, nas je bilo več sodelovalo pri tem. Tako da ona je bila pa, bom rekel, idejni vodja in ko je bilo treba, ne vem, narediti spit iz katazve, iz česa, ne vem, z gospodarskega poslovanja, je ona, bom rekel, bi brez njene pomoči išlo dosti teže, ali pa bi se celo najverjetneje zataknilo. Bi si spet vzeli čas. Bi si morali vzeti čas, ja. Na zdravje. Na zdravje, ja. Kaj to zdaj prvič nazdravimo? Ja, to zdaj prvič bomo še enih parkrat verjetno, če boš... Glavno je, ja, ker vsi imajo dom na Kumra, ne, kot neki idealen želja vsake tahče, idealen moški. Ko bi ljudi vedeli. Ja. In na konci zdaj potrebimo, da že v srednji šoli si malo počakal. Ja, ne da sem počakal, ne nisem čakal, tam nismo nič čakali, tam smo kar šli, ampak te pravim, je bilo za Božjo pomočjo. Za Božjo pomočjo. Ja, za Božjo pa pomočjo se sedal. Pa si potem puncam kaj kak vrnil. Jaz sem jim vračal na vse mogoče načine in mogoče se... Se spomniš, kakih ima načina? Ta moment ne, ker me ti pregloboko zagledaš v oči. Ne, zdaj. Torej, si hodil na ekonomsko šolo takrat? Takrat je bila tisto, od te, o kateri govorim, teh je bilo več srednjih šol, ampak realiziranih, ampak zdaj v tem primeru sem govoril o današnji šoli za dizajn in nekaj. Takrat je bilo oblikovanje. Ja, takrat je bila to komercialna šola, ja, trgovsko komercialna šola. Uspešno končal? Ja, več teh pravim, ampak ne bi ti zdaj razlagal vsega, ampak važno je, da nismo rabili nikjer čakati v tem smislu in da sem zelo hvaležen, da so punce bile pripravljene pomagati. One so imele vse naštudirane, čak je malo one so hodile
ves čas šolo. Ne. In so vedeli, da je treba onemu bogemu revežu, ki pa ni bil od oktobra do aprila, ga niso videli v šoli, ker je bil kao na pripravah, na tekmah, na vse to. Vse one se niso ukvarjali s tem, da sem jaz bil tam loser, razumeš, na snegu, da sem jaz bil tam skozi pred zadnji, zadnji, ker če vtipkaš recimo Domen Kumer v Google pa daš FIS, zraven, FIS je pač ta svetovna smučarska organizacija, ti je vse jasno. Na važno sodelovati ne zmagati. Ja, je pa res, da sem jaz, zdaj, če bi ta gledal, ne, recimo Slovenci se radi orientiramo po Balkanu, ne, sploh glasbeno, pa to, kar se meni mogoče v nekem momentu ne zdi najbolj prav, ampak pač tak je. Recimo Makedonci, Srbi, Hrvati in to so vedno bili za mano. Ne. Je pa res, da oni v smučarskem svetu, ne, so vedno bili svetlobna leta za Avstrijci, Švicari in tak dalje, tak dalje. Prvo so bile vse te alpske dežele, pol so prišli naši talentirani slovenski smučari. Pol je bil Domen Kumer. Pol je bil Domen Balkan. Kumer, pol pa je prišel ta Bivša Juga. Balkan, ja. Bivša Juga. Je pa res, da jaz sem bil pa med njimi poznan kot, koliko sem bil star, tam med 14. in, ali pa 13. in 16. 17. letom se intenzivno ukvarjal tudi z dobavljanjem smučarske opreme njim. Šmudlar. Šmudlar. Stare smuče si Balkancom prodal. Za nove. Za nove. Ne, zabavam se. Zabavam se. Zabavam se. Ne, što bom rezal, Marko, da se zabavam, ker se res ne zabavam. Je pa res, da pač oni, bom rekel, so bili, jaz sem bil zelo rad na Balkanu, zato ker so bili zelo, ne vem, mislim, jaz sem jim dobavljal neko opremo, oni so tam gostili. In to je bilo super. To je bilo res fajn. Jaz te moram povedati, to so bila leta, ko jih nem nikoli pozabil. Se spomnim prav, da smo bili v Skopju leta 2000, ki je že to. In takrat je, mislim, da še bilo vojno ozračje tam, mislim to. Je bilo zelo fajn, res. Imam same lepe izkušnje. In zadnjič mi je ravno pisal en kolega, kateremu sem tudi dobavljal opremo, smučarsko. Da, tudi on končal. Kaj da se mu avtomati odprli? Ne. Da mi je dopustil v Avstriji. Bulajč, Bojan se je pisal, on pa je iz Beograda. Je bil ravno v Sloveniji zadnjič in bi se morala srečati, pa sem jaz imel neki špil, pa se nisem mogla in bom zdaj šel spet v kratkem Beograd, ko že dolgo nisem bil, pa se že zelo želim. No, ker za vaj dva pa vem, da rada potuje ta te južne države. To da žele, ja, tako, ja. Mi nema samo za bolj malo spomni. Pa, ja, vem. Dome, zdaj pa mi to vem, kdo pa je bil kot starš bolj strok? Ata ali Ata. Mama? Ata. Ne, v bistvu, Ata je bil kao na splošno bolj strok. Ja. Čeprav on mislim, da je dajal vtis tega strogega starša. Je... Mama pa je bila teta z zadja. Mama pa je bila res teta z zadja. Ti si verjetno ful skrival. Doma, ker če ti v šoli ni šlo, drugi so ti vse delali tega, ti doma fotro nisi in pa pove, kaj si ti normalno, če sem jaz dobil šusal, kaj? Teh ni bilo malo. Jaz sem si ena mislil, jaz se spomnim, da sem se v tretjem razredu osnovne šole zmislil, veš kaj. Mi smo šli z smučarskim klubom takrat Branik, smo šli med 24. aprilom pa recimo 1. ali 2. majem smo šli za en teden smučati v Francijo. Meni je bilo tam, mi smo se imeli tam res super, takrat smo bili stari ne 10 let. In tam je bilo tako fajn, da ko sem jaz prišel domov v soboto ali nedeljo, pol je pa spet bil, normalno so bile počitnice fertik in ne bo treba je čolo ponedeljek. Je se meni ponedeljek zjutraj ni, Ata pa mama sta začela delati ob 7, jaz sem puk ob 8 in jaz sem med 7 pa 8 uro tisti ponedeljek prišel na idejo, pa zakaj bi človek šel v šolo? Razumeš, če je bilo tako fajn en teden doma, dajmo še biti kaki dan doma. Pa sem tako s tem razmišljanjem nadaljeval ponedeljek, torek, sreda, v četrtek sem se pa začel ukvarjati z vprašanjem, kaj zdaj doma povedati, ne. Pa sem si mislil, ničem ni treba povedati. Četrtek nekak je bilo to, da sta nekak zvedela, da nisem bil v šoli, pa sem rekel, da štrihajo učilnica. In jaz sem si mislil, se kaj tako butastega ne bo ta verjela. Ampak, ne vem, ali ste imela toliko dela, ali kaj, ker ravno za butastaju nikoli nisem imel. Je bilo, pač sta to nasedla, pa sta si pač mislila, ok, gremo dalje. Če petek, sem pa mene, so šolke trojčice. Trojčice Andreja, Maja pa Mojca so bile in one so pa slučajno, je moja mama tisti dan parkirala pri šoli. Petek popovdne je bil, ko je prišla šihta, pa sta v tote trojčice šle volni šole.
Mene ni bilo valjda v šoli že od ponedeljka, mislim, one so me videle na zadnje, ne vem kdaj. In, in so vprašali, mamo, če sem jaz zbolel slučajno. No, mama je prišla domov, pa je povedala, da jaz nisem bil en teden v šoli zdaj. Taki sem bil, pa sem rekel, da koliko jaz vem, so štrihali, tako sem včeraj povedal, ne, za če niso oni štrihali, če so prej končali s temi deli, ne vem, ne. In, je pol počakala, da priša ata domov, pa pa me ata tak narezal. Da sem slišal, kak je pokalo. No, men, te pa je bil ata, to je tešti po mojem inicijatorju, ker jaz se spomnim tak do danes na muziko, da si ti začel tak si kodanec. Spomnim, ti si se pripravil z nekim rdečim avtom, men si videl, da bi neki Twingo ali kaj, kaj se to bil, ne. V glavnem polepljen domen kumer, pa suhik si, kot trnica stopil vun, pa tista frizura čez eno oko, pa tako se da jaz spomnim, pa stišena majca. Pa ne, to je bil, kaj je bil svoj en drugi avto? Mercedes A, ma sem pa, da isto, ja, Twingo, ja, to je to vse. Ja. Ni problema. Ne, ni bil moj ata inicijator tega. Jaz sem to, bom rekel, sem o tem razmišljal pa sanjal o tem že kot otrok, ampak sploh pa takrat, ko sem videl, da jaz enostavno nisem talentiran za smučanje, za ta vrhunski šport. In je pa ata me, se tudi mama, me zelo podpiral pri bom rekel, pri moji glasbeni poti. Za razliko od mame, pa ata dosti bolj, bom rekel, bil podpornik narodno-zabavnih mojih, bom rekel, momentov. In tako da ja, tada z njim smo se dosti o narodno-zabavni muziki, ker smo tudi to od malega poslušali, to muziko, doma ob nedeljskem kosilu. Tako da mama pa bolj za zabavno muziko, ampak skupaj sta me oba zelo podpirala, no, glede glasbene kariere. Pa nedeljsko posilje, ko si rekel, glasba domača je bila prisotna, kjera muzika domača, zdaj tista, ko bi rekel, asociacija, ko ste... In Alfin Ipič. Alfin Ipič je tisti, takrat. Ja. Kjera dotična glasba, da bi rekel, zdaj naslov, kjera komada, ko se, da se ti je vtisnil, ali... Mislim, vse tega ni zdaj toliko, da bi se to, to je mogoče enih, kaj zvem, 5 do 10 komadov, ki jih lahko našteješ, ko meniš Avsenik pa Alfin Ipič, ki so nekak najbolj, to bomo verjetno vsi, če vsi trije napišemo na eni list, bomo vsi trije, 5 istih komadov napisali, kjer je Alfin Ipič prepeval, pa še tisti dve pevki zraven. Tako da to je vse bilo, mislim, to je vse bilo ne samo vrhunsko narejeno, tudi zelo prijetno za poslušati. Tako da to je muzika, ki pač je za moje pojme, zdaj če odmislim to sodobno narodno zabavno glasbo, Modrijani in tako dalje, to je bilo to. Ker tudi sodobna glasba, ta narodno zabavna, Modrijani, pa to je bolano dobro. To je super. Kdaj je bil tisti klik med zabavnimi platami, pol 20, da si se odločil, jaz pa hočem narodno zabavno plato. Enkrat čisto za brez veze studio sem, pač meni je bil Alfin Ipič vedno cool, ne vem zakaj, ampak on mi je bil vedno neka faca, ne vem. Ne vem, nekaj ta tip ma, karizmo ma. Nekaj on ma, ko ga gledaš, mislim, ko sem ga gledal, pa sem mislil, pa to je fajn, pa ta fajn zveni, pa pa cool je, pa to, in enkrat sem probal, nekaj sem se zabaval v studiju, ko nisem imel kaj zadelati, in sem naredil neki demo posnetek in tista pesem je potem kasneje nastala, mislim, je bila Mama hočem polko nazaj. In takrat sem to poslal Veri Šolinc, ki je napisala besedilo, in Majku Orešarju, ki je pa produciral. In Majke je rekel, dajmo to narediti, vse to je cool, vse to fajn zveni, gor dol. In Vera je naredila super tekst in smo posneli potem z temi vrhunskimi glasbeniki Slovenske Bistrice, ja. Z familijo Tkavco, Oetinger, Sandi Juk in z Majkom. Tako da pol je nastala tudi skladba Nea mi govori. Je tudi prišla z ene zajebancije, v bistvu smo šli zate, pa z mamo na smučanje v Švico, pa sem jaz dobil neko idejo, v bistvu tako je bilo. Jaz sem kupil en CD na pumpi. eno kompilacijo, pa da, ta not. Šlager? Ne, niso bili šlageri. Vrhunska narodno zabavna muzika, Lehner Bohm. In tam sem slišal, nekaj pa mi je
pol svanula ideja za Nea mi govori, za Vižo, pa za švunk, pa, mislim, ritem pa to. In pol sem to poslal Majko, pa sem rekel, pizda, Majk, to bi pa bilo. Sem samo počakil Vero, kaj bo Vera naredila. In pol jaz enkrat zjutraj hodim okoli studija, tu pod Pohorjem, takrat, ko sem ga imel tu ločeno od tam, kjer sem živel, pa kličem Vero Šolinc, rekel, zdravo, čuje, jaz sem spet ta mariborski posebnež. Na dobudni obrkaj. Ja, daj ti meni naredi nekaj za zajbancijo, nekaj veš, ala ništa kontra Splita. Ker ta zgodba mi je všeč. Ker Mariborčani Štajerci se vedno počutimo malo odmaknjene do ostalih, malo diskriminirani, malo v tem smislu. Se vidva se bo ta verjetno strinjala. In daj ti nekaj naredi za to, da se bomo mi malo ego nabildali. In ona pol pošla nazaj besedilo, ne, a mi govori. In jaz so, pa ti si nora. Pa ti si, to je to. To je genialno, to je to. In pol za svoj rojstni dan sem snemal vokal in sem imel ravno eno penino tam v studiu. In sem si odprl, pa sem si mislil, če ne vem, če je zdaj to fora, da si star, ne vem, 26 ali 27 let, pa si odpreš penino, pa se ga sam napiješ, ne. Popo pa snameš vokal in sem točno tak naredil. In sem si mislil, ok, dobro, ja, bom to kar eksportiral, pa poslal Majku in sem poslal in smo mišli potem s familijo na dopust nekam in pol je Majk meni poslal, kako so ti fantje Slovenske Bistrce to zašpilali. Dodali smo zraven še inštrumente, ki niso bili ravno najbolj tipični za kvintetovski narodno-zabavni zven in to je takrat potem bilo super. Je spadlo fajn, zelo fajn in se spomnim prav, pol smo bili na snemanju ene oddaje za eno, za, v bistvu za TV Maribor, ali kaj imel Blaž Švab, pa Smiljan Grajf sta imela oddajo. Pa je Blaž Švab meni rekel, pezda, če boš imel kako tako pesem, še daj jo naredi, še eno, še kako. Bi v Modrijani peli, pa sem rekel, To se da moram spet napiti ali nekaj, kaj je treba narediti. Ampak alkohol ni rešitev, pomaga pa očitno. Mislim, v tvojem primeru. Mislim, to si zdaj lepo tak srca povedal, ne? Ja, srca. Ja, to si zdaj povedal, zelo doživeto. No, Domel, kaj pa tisto, ko so ti rekli na MMS-o, to si zmagal, ne? Ta je bil verjetno tvoj prvi vleku. To je primer z Rebeko Dremelj, ja. Ta pa je bil primer z Rebeko Dremelj. In zdaj opiši malo to, ta primer z Rebeko Dremelj, ne? Cilj vajen odnos, kak je prišlo iz vročega odnosa do ful hladnega, pa posmeti normalnega. Rebeka Dremelj je kot prvo ena zelo zanimiva oseba. Ona je malo nora, ampak v dobrem smislu. Ona je von shodiča. Spet v dobrem smislu. Ženska vse, kaj se loti, vse bo spelala. In jaz sem vedel, da ko sem zvedel, da bo ona tudi na MMS-u, sem vedel, je mater, to pa ni dobro. To bo zdaj treba. To pa ali bom imel boljšo pesen, ko ima ona, ali nekaj bom se mogel spomniti, da bo bilo boljše, da bo boljše. Ker sem vedel, da ženska je res sposobna in misli na istem času na tisoč strani. In takrat sem jaz naredil do Porto Roža in ko je ta do Porto Roža nastal, seveda je on nastal s pomočjo mojega glasbenega kolega Dragana Brajeviča, Braje, velikega hitmakerja iz Beograda, ki je v istem času ali pa mogoče par mesecev prej izdal en veliki hit, ki sem mu rekla Zemlja mojih snova za Tijana Dapčević. Slučajno je bila melodija refrena zelo podobna in sem jaz, ker nisem še izpita za avto, ker sem bil star, mislim, na glih 18 let, dokler sem dvakrat teorijo delal ali trikrat, sem prosil mojega brata, čude, peli ti mene v Beograd, ker jaz sem na drugi strani čez en mesec na festivalu MMS z Rebeko Dremelj in tam me bo drkala do konca. Vse sem lepo mislil, to nisem slabo mislil in bo treba imeti papire zrihtane za to. In sva se z Draganom dobila, on je hitmaker, ki je napisal velike komade na Balkanu, od Vreteno za Joksimoviča do Nikotin za Natašo. Mislim, teh komado je ogromno. In sva se dobila tam na splavu in on gledal, kaj je zdaj tu prišel neki Slovenac. Kaj bi zdaj sploh to ti rati? Jaz sem jim pač povedal, čuj, veš kaj je, fajn bi bilo, da bi midva sodelovala pri tej pesmi in mu jaz znam zaposlušati. Pa čakaj to, kjer pesmi, če je to moj refren, sem rekel, pa poslušaj. Sve bomo poslušaj. Stani malo. Midva sodelujeva, razumeš? Midva sodelujeva in on je hitro razumel, kaj
ne ja smisla. Ja, zato ker vsi delamo podobno zelo, sploh pa v današnjem času. Ja. Se to razume, da je to zelo, bom rekel, prisotno. In smo hitro uredila tistih par stvari in je bil ful, res je bil faca. In seveda potem Rebeka pa ni bila updatena s tem podatkom, da smo mi dva sodelovala in da sem avtor tega refrena Zemlja moj snova jaz. In je me seveda, ko sem jaz zmagal na MMS, ona je bila pa druga tam tožila, da sem jaz zmagal s plagijatom. Jaz sem pa vedel na tiskovni konferenci, ker je na tiskovni konferenci ona to menila, da to ni res. Ker jaz imam pač papir, kateri pač govori o tem, da temu ni tako. In jaz sem ta dokument takrat deponiral na založbi Menard, ki je bil publisher skladbe do Portoroža. In takrat je bilo ful zanimivo, ker pač je Rebeka nekak tistem času mislila, da bom jaz diskvalificiran. Se pravi, ker ni vedela teh detajlov. Klicalo se je tudi takrat iz takratne hiše Pop TV, mislim iz Pop TV-a, z takratne oddaje E+, Dragana in Dragan ta Brajevič je rekel, da s tem nima nič, da koliko ve, da sem jaz avtor tega komada in in pol je pač ostalo, pri tem, ko je ostalo, do Portoroža je postal veliki hit. Mi dva z Rebeko smo imela situacijo, ker se je nekako pričakovalo, da bom jaz diskvalificiran. Jaz sem pa na odru, ko sem zmagal, ko mi je bila predana nagrada, takrat $1,000,000 ali 5,000 evrov ali koliko je bilo, sem jaz jih takoj dal ta denar naprej. Dobrodelne namene otrokom s cerebralno paralizo, društvo Sonček. In takratni sponzor tega festivala je takoj podupliral, v istem momentu, ko je bil živo prenos na televizijo, na televiziji, je podupliral nagrado, tako da je šlo $2,000,000, takrat dobrodelne namene in sem jaz takrat takoj rekel na tiskovni konferenci, čuj, zdaj, če bom jaz diskvalificiran, kaj bo s temi $2,000,000, ne, ki so bili ravno kar podeljeni otrokom s cerebralno paralizo, kaj bote to tudi njim vzeli? In je potem ostalo vse skupaj zaradi tega, ker ni bil plagiat, tako kot je bilo. In z Rebeko takrat nisva govorila 2 meseca, na kar je klical Zdravko Gržina, takratni menedžer Rebeke Dremelj, Natko Gržina, svojo hčera, ki je bila pa moja menedžerka, res malo bilo bizarno to vse skupaj. Menedžer od Rebeke je bil takrat Ata od moje menedžerke. In je klical, čuj, veš, kaj Rebeka je imela idejo, da bi posnela duet z Domnom. In jaz rečem, kaj? Ko mi je Natka to povedala? Srko nikoli. In Natka, ne boj, nor, ti spoh ne veš, to bi bilo ful fajn. In potem smo posnela duet Noro se javljava in sva z Rebeko res ugotovila, da imava kar nekaj skupnih lastnosti. In sem tudi ugotovila, da je punca zelo, zelo ne samo sposobna, pa vse to. Ampak pa zelo družinska, ampak tudi zelo zabavna. Kar je pa meni v zadnjem času vedno bolj pomembno. Zosti ljudi je tebi spolj zahvaliti, ne? Ja, ja. Še ti tudi znaš biti zabavno. Ja, sem bil, ja. Tu pa tam, ne? Ne, tu pa tam, znaš biti zabavno. Znam biti, ja. Ja. Do meni dosti projektov si se loteval, ne? Ni bila tu samo glasba, ne? Zdaj, pol so ti ratali hit za hitom, pa... Ampak ena oseba pa te celo življenje spremna, ne? Zdaj, Špela Groša, ne? Se tega. Ja. Špela Groša, vidva pa ste res kot pes in mačka, ne? Sta pa nista pa, sta pa nista pa, milijonkrat so mene že vprašali, pa kaj sta ona dva, da je v resnici kaj imela, je Domen probo tu, ne? Da tujek v telo, ali nek... Kaj tujek v telo? V telo, ne? Ona tega ni vzela kot tujek. A ja, nisem, ne, domači proizvod. V glavnem, daj, povej, zdaj pa spet vsi čakamo tiste eno leto, pa 2 leti mineta, prije novi komad, bila sta ful skregana, zdaj smo se spet dobro, nerazdražljiva smo si. Spomnim se enega tvojega intervjua, ko si rekel, zdaj pa sem se naučil, kako moram za ja, Špelo Grošo, samo jaj moram kimat, ja, samo ja. In jaz sem zdaj čul, zdaj pa moraš ti potrditi, pa tudi zgodbo hočem čut, da je spet počlo, da vidva sploh ne komunicira. Ja, zdaj pa mislim, da je čas, da se malo dolijemo. Pri tem vprašanju. Bom del s tebi nalil, kjerega boš vse, pa se tvoje. Daj to. To. Ne to. To. Ja. To je bilo sladko, ker Špela je tudi sicer zna biti zelo sladka. Ko te rabi, ne? Se, ne, ne, ko te rabi, ona je sladka, samo se pa zna zgoditi tudi, ko je grenko. Na zdravje. Na zdravje, ej. Povej za zgodbo, mislim, me res zanima, ker tudi ljudi to zanima.
Vem, da ti ni lahko o tem govoriti, niti lahko o tem, niti lahko o tem govoriti, ampak treba je, ne? Ne, da mi ni lahko. Jaz sem špilo sprejel tako, tako kot je. Ona je zelo vredo punca. Drugače se po nama ne bi vlekli. Je pa res, da se vedno nekaj zgodi, pa to ne moreš verjeti. Pa ko sem že mislil, da je pot do vsega tega, da kimaš, sem ugotovil. Še to tudi premalo, da ni. Vse veš, kak je žensko. Ne boš, ne boš, vse ženska je pač, mora biti, ne, časih je pa fajn, da ni tega. Ampak zadnje, kar je, povej, kar bolj je. Zadnje, kar pa je, najbolj, vse sem vedno odkrit, najbolj odkrito, kar lahko rečem, je to, da zadnje, kar je, je to, da bi rekel kaj slabega, če špeva. Ker ona ni slaba. Ma pa včasih svoje fore, tako pa mi vsi. Zdaj pa ona vidi moje fore včasih, predvidevam, da zelo intenzivno, jaz pa njene zelo intenzivno. In tu pa tam se zgodi pol kaki komunikacijski šum, to pa ne pomeni, da jaz ne mislim na njo, pa da je še vedno ni mogla. Dobro, da se je zdaj. Ja, ne, tak je. Ja, tak je. Tak je. Naj bo tak, ne bo ja. Tak. Sicer... Je pa res posebna opizno mater. Ampak zelo vredo, res. Da ne vem, što vun rezo, ko sem rekel, da je zelo vredo, ker je res zelo vredo. Pa moj ata je vedno govoril, da ima taki lepi obraz ona. Je, kak je lepi obraz. Ata gleda obraz? Moj ata je gledal, veš, da je gledal, ne samo obraz, ampak tako je on rekel, ker je mama bila zraven, razumeš? Nama je to upe. Ja, ko smo imela eno narodno zabavno pesem, čez leto ali dve, on je gledal tak, njem pa je, baba, mater, to ta baba je lepa. Tak je lepi obraz ima. In res je, je res. E, več, ja mislim, meni, kaj se fiče umbrin, pa to ja. Nijem kaj rečno. Ja. Bi jo imel doma? Verjetno ne, ne. Verjetno ne, zato pa tam, tam bi že bilo prafriše. Kako si za to grdo rekel? Ne, pa kaj sem te grdo rekel? Se ja. Pa te ne možeš biti vsake doma, ker ti imaš vsake ja, doma. Ja, se, to je točno to. Ampak ima pa ona momente, ko bi jo lahko moj na nočni omarci, veš? Za prah brisati. Ne, za prah brisati. Kaj si ti nor, to pa je grdo. Ne, ne, da znam biti zelo, zelo... Vem, ker sem tva i takrat spremljal. Dve po noči... Maj, da zna biti, je ona fajn. So pa zgodbe tu, da s policijo se lih misli, ti pa avtom pa... Joj, to sem pa vedno imel te... To pa je čist po Mariborsko. Čuj, jaz sem vedno imel pretežko nogo. Nikoli nisem vozo pijan, a pa težko nogo imam pa od nekdaj. In to sem imel probleme že, odkar sem izpit naredil, čuj. Jaz sem že izpit enkrat zgubil, ne samo izpit. Avto tudi? Jaz sem že zaradi pretežke noge tudi Audija zgubil, ja. Ja. Čisto? Čist. Čist, meni so vzeli izpit, ker pač, mislim, avto, zato ker sem vozil v nekem momentu, pa sploh nisem dobro vedel, da vozim brez izpita. In so mi avto vzeli, takrat je bil z mano v avto moj kolega, fotograf Tibor Golob. Sma šla zravno z rojstnega dneva iz Ljubljanskega grada od Mance Špik, pa naj ostavi na Dunajski cesti pri gospodarskem razstavišču, tak na ob avtobusni postaji, tak na desni policija, ker sem jaz vozil, tam je bila omejitev ne vem koliko, jaz pa sem vozil mogoče 10 več. In Tibor reče, kaj bo pa zdaj, sem rekel, Tibor, jaz te bom ubil, ker veš, da sem brez izpita, jaz sem ti predtem rekel, ti vozi, pa nočeš voziti, zdaj bo pa štala. In štala je bila taka, da Tibor je sedel še enih 20 ali 25 minut v avtu, jaz sem bil zunaj, ker sem mu strezal pogojem za zaseg vozila. Je bila izjava, to sem si zapomnil, gospod Kumer, ustrezate pogojem za zaseg vozila. Ves. Kaj pa je to? Pa oni onem rekel, kliči vlečno službo. Pa je prišla vlečna služba, pa so avto gor naložili. Pa še on kar not sedel. Ovi še kar not sedel. Kaj ne, kaj da ti to povem, ovi še not sedel, ko sem jaz avto gor na lagu, ker sem si ga mogel sam gor na šlep dinst postaviti. In je rekel, kaj te zdaj to? Jaz sem rekel, Tibor, pa to je to, kaj sem ti govoril, ko smo se vozila na mamicin rojstni dan. Jaz sem ti rekel, ni dobro, da je tak, ampak sem si mislil, okej, okay, glej, kaj je to proti življenju? Mogoče pa mama srečo. Mogoče pa je to, more tak biti. In no, potem se je pa sodnica v Domžalah odločila, da bo avto vse eno se prodal na dražbi. Pa veš, kdo je kupil možda avto? Ja, ne samo to.
Jaz sem šel na snemanje spota z Janijem Pavcem, kje si angel varuh moj komada v Rakek ali tam nekaj pri Snežniku in smo videli moj avto pri eni trgovini za avtodeli, on je kupo na levi strani, tako in jaz vidim moj avto, ker moj avto imel kromirane Audi petka bila kromirane špegle. To je moj avto, čuje. Pa jaz še imam ključ doma. In jaz grem v trgovino, oni, mi se pa vozimo na snemanje spota, ne vem, 10 do povdne. Jaz grem, no, dober dan, čigav je to ti avto, pa ne reče od našega lastnika. Pa jaz rečem, čuj, jaz imam še en ključ od tega avta, ker jaz sem pa dejanski lastnik bil tega vozila, ki ste to kupili, pa ne reče na dražbi. Sem rekel, čuj, mislim, če te zanima, jaz imam pač še en ključ, ne, pa pač papire, pa to, če rabiš slučajno. In jaz se je skazalo, da je bil avto prodan njemu, ja, tako da pač vse to ti lahko povem v opomin, da vse to je poslušaj, šola ti mene, za naprej. Dobro, ampak Domen Kugar je pri policaju vsi vredi zapisal. Res? Ja, se pa veš. Veš, kak je leti šel pek rušim, ne, se Sonji tu na Mariborskem policijskem postaju. No, v glavnem, ja, je bila ena situacija in sicer mene nekdo kliče. Ja. Jaz doma sedim in mene kliče prijatelj. Probaj se še zdaj ti tako lepo izrazi, ja, glede te situacije, ko se zdaj zmedi špele. Mene kliče, ja, prijatelj policaj, pa je se rekel zdravo, kaj je. Je rekel, čuj, ti si z Domnom Kinglom ful dober, ima eno situacijo pri nas na policiji, daj lepo prosim, pokliči ga. Če ne, ga bomo pelali. Če ne, ga bomo pelali. Stari, jaz ga ne bi rad zapr, ker ga poslušam. Sam rekel, dobro, jaz ga bom poklical, samo ima Domen eno težavo. On ne da se ne javi, on pogleda v telefon, pa se noče javi. Ne? Pa daj to pa si grdo, in koza, rekel. Ti si takrat čuto, da se moraš javiti in yeah. Pol se je vse hvala Bogu zrihtalo, ne? In verjetno na to tudi Sonja ne zrišlo. Ne, to je bila nedelja, se spomnim, zjutraj po špilu, mi smo soboto špilali in nedelje zjutraj se mi ti klicali, jaz sem gleda, da kaj nekaj je. Ker ti, da si v nedelju zjutraj, da me kličeš, jaz ne vedel, nekaj mora biti narobe, ker ti, da me v nedelju vedel, ali si še direktno nekod prilezo, pa si še nažgan, ali pa je nekaj hudo narobe. In hvala Bogu, se soglasim, dobro ja, si rešil. Ja, ta važ, ja. Ta in spet pa je šlo za hitrost. Spet pa je šlo za hitrost. Ja, na zdravje. Ja. Ja. Počasi pimo, ne? Ja, počasi pimo in vozimo varno. Pol pa se 2014 zgodi, mislim, prekinite karijere. Ja, 2013. 2013. Reče Domen Kumar, jaz bom šel bajte zida v Avstrijo. Ja, zdaj pa prije moje vprašanje. Zašo, jaz sem tebe navajen sicer tak na se, viš solo. Kako to da, kaj dela Žan zdaj zdravi? Se Žana poznamo prepo, da še zdaj vidimo to povedi. Veš kaj? Kako to da sta vidva zdaj v duetu? Zdaj čakaj malo ti, poslušaj me. Mi dva Žanov smo se en ločila, ker on bi rad vse posod napredoval, ne? Ja. Zdaj pa pri Fehtarih je prišel do svoje, je streči za zadnje. Ja, ja, ja. Tu bo ostal, ja, ne? Ja. Igra ja, harfo, ta veliko koncertno. Ja, moram se nekaj, ja. Nekaj pa moram res zaslužiti, ne? Ja, ja. To sem nekaj čuj, kaj če bi, jaz te, pa bi bila mi dva sovoditla, pa mama še, poleg Markota Sattlera, ne, ki bo itak pro bono to nekaj. Po neke sponzore pričemo, ne. Pa je rekel Žan, da bi ga zanimalo, pa meni se zdi, da mu kar dobro gre. Ne, zelo dobro mu gre, saj se vidiš. Ki povem, da mu gre skoro boljše, ko je šlo tudi prolek Kuljajeve v tistem baru, ne. Povej mi malo več. Čemor se ni začuditi. Ja, gremo zdaj nazaj na tisto, da je tvoja prekinitev. Ja, ja, torej, prišla do moje prekinitve karijere takrat leta 2013-2014, ko je pač bila situacija v Sloveniji s slovensko muziko ne preveč dobra. Zdaj ta moment je vrhunska in tak naj ostane. In ravno sem rekel zadnjič Blažu Švabu, pa tudi Jože, te potrebuješ, ki je včeraj tu, da moramo vsi jahati čim bolj ta val slovenske muzike in čim več ustvarjati. Vsi slovenski izvajalci, ker je to dobro za slovensko glasbo in moramo res se truditi, da delamo čim boljše. In takrat pa bom rekel, so bili zelo prisotni tisti vplivi tuje glasbe in takrat sem jaz malo zgubil voljo, no do vsega. Zadnja stvar, ki sem je naredil, je bila dejansko razprodana dvorana Tabor v Mariboru in potem sem si mislil, brez vezi vse skup, itak je tuja glasba zelo popularna, ali pa preveč. In sem se odločil za tisto pauzo. Nekak je bilo zelo, bom rekel, tudi to prisotno, da so se
ljudje na tem tu blizu na tem štajerskem koncu, okolici Maribora, pa Maribor, vedno več odločali, da hodijo delati, pa migrirajo v Avstrijo. In smo se mi tudi z družino odločili, da bomo se preselili tja, pa predstavili nekak svoje dejavnosti čez mejo. In smo tudi tak naredili. Je pa res, da čez čas sem pol začel tako pogrešati muziko, da sem pol si rekel, pa mater, to ni vredno vsega tega. In sem rekel, jaz ne, nikoli se tudi nisem imel za Avstrijca, pa nikoli nisem to želel postati. In sem si mislil, jaz pašem samo tam, odkot sem. No, ampak povej mi to, me zanima, ne, da si čist obšel to, kaj si v resnici ti res delal kot glasbenec, kaj si delal, kaj je bilo tvoje delo? Pa tam smo realizirali neke projekte v enem naselju, dvostanovanskih in enostanovanskih objektov. Si bil ti bolj za papire, nisi bil fizičar. Jaz sem bil vse. Ti si bil vse, zato pa je me bolj zamakalo. Tudi to. Če hočeš, tudi to. Zamakalo, tudi to. Ne, zamakalo pa res ni. Ni zamakalo. Jaz upam, da tu ne bo kdo zamočilo. Ja, tudi tvoje zgodbe, pač, pol pa nazaj v muziko. Pol pa nazaj v muziko, pač je, nastavno sem htel tem. Ja, pač vleklo me nazaj, ne nisem bolje čutil takrat. Je prisotno kakaj strah, kaj bo za to meni ratalo, kaj bo za ljudi rekli, da pa je prišel opet tamo, jak nara spalilo, da je za vsem prišel. Ne, zato ker glasbe ne delaš zaradi nara, kot prvo. Je to posel, tako pa vsaki drugi, ampak če delaš to zaradi nara, te si že naprej obsojen. Na to, da ti to ne vratala. Naslednji špil prijem pa bolj do meni. Ne, ne gre za to, ampak ti moreš to prvo, rad delati, ali pa delati rad, zato, da bi sploh, ker to, muzika je tako povezana z nekim vibom, pa z nekim, kaj jaz vem, čem sem, s čustvi pa tak, da če delaš to zaradi nara, to se čuti, da je hladno in to ne ono benega potegnilo. In to ne smeš delati zaradi nara, ker če delaš to zaradi nara, pol je to brez veze. In noben, ki mu je zares ratalo, to pomeni, da mu je ratalo v obdobju, kaj jaz vem, na 30-40 let, dvom, da je delal to zaradi nara. Ampak je delal to zaradi tega, ker je to rad delo. Kaj bi ti pol prvi komad, ko si prišel nazaj na sceno, kjer je bil tisti? Reunion. Za pol svojih, da me poznal. Ja, mislim, teh je bilo, veš kaj, takrat sem se, ko sem se vračal nazaj, sem se prilagajal. Takrat je bil zelo, zelo, bom rekel, pomemben faktor ena radijska postaja v Sloveniji in takrat smo se prilagajali tisti radijski schemi ali pa glasbeni schemi tistega radija in smo mogoče delali tudi glasbo, ki je sicer... Ampak pol pa, ko sem nekak pa takrat tudi štarto nisem jaz, ker jaz sem vedno produciral svojo muziko sam in takrat, ko sem se vračal nazaj, niti nisem bil dovolj samozavesten, da bi sam produciral in sem dajal to prek, pač nekomu tretjemu za sproducirat, ker nisem imel pač dovolj samozavesti in takrat v tistem štartu sem nekak še dajal to drugim producentom, pol sem pa vedno bolj začel sam spet to delati in danes to delam pač. Tak, da vem, da delam samo to, kaj mi je všeč, samo to, kaj mi je fajn. Delam z ljudmi, kateri so mi fajn, se pravi z muzičari, ki so mi fajn. Če nekdo mi ni cool, če mi je nekdo pač ali zategen preč, ali da mi ne paše, ali da vem, da ni iskren, ali karkoli, niti ne delam z njim, se mi ne da. In delam res samo z ljudmi, ki mi pašejo in da vem, da delamo to vsi. Jasno je, da moraš ti muzičara pa vsakega, bom rekel, izvajalca, podizvajalca plačati in ga honorirati. To je jasno in tudi ga, ampak v štartu pa mora biti to neka strast do tega in če je v štartu neka strast do tega, pol lahko to rata, sicer pa ne. In samo s takimi ljudmi delam. S to imaš problem, zato ker če je dobra energija, če je dobra energija, ne, pol nekaj rato. V glavnem, zdaj ne vem,
Moram da to vpraša, dom če zida svoj dom če. To je bila dobra energija, tvoj, samo tvoj. Se ti spomni, ko si ti z nogami stal v betonu tu na toti betonski okay, plošči. Tu je bilo toliko dobre energije. To je bilo 150 ali 170, točno gledal. Ja, in takrat kaj je bila fora, ne? Takrat sem jaz poznal, da domen kumer zna tudi šestkrat na dan nekoga poklica. Ja, ja. Pa zdaj boš ti mene takega majmuna prikazal, da jaz te mi dvignem telefon, pa ti si eni od redkih, ko jaz, ko grem na WC, pa serem, pa ti dvignem telefon. To je nekaj zato, da se laže. Poglavne, vse vem, jaz te da tvoje razloge, ampak se to bo ni zbrisal ven. Ne, ne. Domče zvila svoj domče. Dobra zgodba, ki pa ni prišla do nekega tistega konca. Jaz še meni še vedno fali epizoda, da bi ti za to mogo pokazati. Daj ti meni povej, če tebe zebe slučajno zdaj tu. Ne, ti bi mogo folko pokazati, ker folk je gledal to, se si videl. Kaki kauč imaš? Saša, jaz se to strinjam, kaj si ti zdaj rekel, na nek način. Ja. Ampak, jaz sem pol v nekem momentu ugotovil, da pa mogoče pa ni treba iti tam daleč. Da se vse da v 40 sam. Mnogo, no. Sve, če si hota zdaj s tem tobo... Govoriš napačno. Sve, zdaj, če si hota tobo... Govoriš napačno. Vsi, ki smo ti pomagali... Ampak sem ti pa zelo hvaležen, da si prišel, ker si zelo pomagal s temi svojimi norijami. Ti si ja le imel tvojo glavo. V lepo okroglo notri v dimniku. Tako. Ja. In še dan se sprašujejo, kak si jo dobo ti vonje raufam. Sploh tisti 60 plus, ki ne vejo, da to lahko se malo odtira, ne. In ko me vidijo v živo, kak ste ti to ti raufam prišlo. V glavnem, ja, vsi pa, ki smo ti pomagali, ti pa pomagam na srce, da čakamo še vedno to ti prvi piknik. Dajma probat določiti mesec, saj, daj se bo to zgodilo. Poslušaj. Zdaj samo, da malo še... Želim, da se ne mora. Ja. Zdaj samo, da še malo trava požene, pa da fasado poštrihamo. Če imaš sajt lahko priješ na svijetu? Jaz sem možda cokl. Ja. Razpod ne, pa ne. Tak da, lahko se zmenimo. Evo, in se tudi bom, ker moram to narediti, se tega držati in to tudi naredil. Ja. Ja. Čakamo. Domen kome, zdaj pa to tam novejše. Za stilom. Hi. Pa zdaj to bi halo, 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 čeprav si pusto kletvico, no, kar je za naš Štajerce čist normalno in čist vredo, tudi tisti, ki se zgražali, da to ne sodi, ja, na Štajersko to sodi. Ker vsak, ki reče, pizdo materno, to je dobro. Ja, ne? In odzivi so bili dobri, dobro laufa, povej, kak si pa prišel na idejo za poto muziku halo, halo? Čist slučajno. Jaz sicer ne pijem alkohola pogosto, ne res, no. Ja, no, mislim, ti si ne bi smela smejati, čakaj malo, zdaj, če bi ti to rekel, bi se jaz mogel smejati. Zdaj je krati. Na zdravje. Spravo, nismo v Ormoži posneli podcasta. Čim. Ne. Ampak so pa momenti, ko pa pač, kdaj, ko prije kdo, te kaj naliješ, kozarec. In je bil en moment, ko je prišel Žiga Gjuro, potem kasneje tudi režiser tega spota. Halo, halo. Slučajno na obisk. In smo se nekaj zabavala in gledala neko glasbo brazilsko, ono tretje, ker jaz smo zelo rad brazilsko muziko, ne samo avstrijsko, nemško in slovensko, naravno zabavno. Je prišla nekak ideja, on se meni zadere, pa halo, pa daj nali še enega. In jaz dobim ideja, to bi pa mogoče bilo to. In pol je nekako nastala ven pesem Halo, halo. Ej, ja, učeš, da, ja. Ja, ne, ne, kar sebi nali, hvala. In tak je prišla do te ideje Halo, halo. In da smo pustili to kletvico noter, je bila nekak ideja vseh nas, tudi tebe. Ja, jaz sem tako rekel. Jaz sem to vzorčil po, ne vem, 10-15 ljudih z mojega ožjega kroga. In vsi ste rekli, pusti to not, naj bo tako je mišljeno, da je čist realno. In zato smo to tudi pustili. Pravilno. Enim to ni všeč, enim to je všeč, pač tak je vedno. Enim si všeč, enim nisi všeč. Najslabše je... Da ne bi nič naredil. Pa če si neki... Najslabše je, si delaš to, kaj drugi. Ja. Jaz pač, mi smo... Ko se moja ata doma kdaj razjezal, mi smo poslušali vse živo. Z njegovih ust. In jaz to nikoli nisem zdaj za slabo. To je pač odrast realnega življenja. In jaz vem, da to za otroke ravno ni najboljše. Je pa zanimivo to. Vsi znajo. Ne samo to. Da sem zadnjič dobil video posnetek od ene mamice, ki mi je poslala, poglej, kak naša
zna 4 leta stara zapeti tvojo pesem. In je ta mala znala, ne, in ni rekla pizdo materno, ampak je pičko materno. Jaz se obračujem za te besede zdaj, ampak to pa niso, to pa ni izraz iz našega komada ven, ampak to je mogla že nekje prej slišati. Drugačno verzijo. Verjetno, a tudi to je nekdo mater, da je. Ja, to ti hočem reči, razumeš? Ampak zdaj ti pol še vedno, ko produciraš, vedno zdaj harmoniko njega vključuješ, ja, svoje pač komade, to snijas, to je del tega, to je ta, ta, ne vem, pač, pa z temi narodno zabavnimi res genialci. Kjeri so to te fantje, ko sodeluješ vedno to je, z njimi? Kot prvi je Majko Rešar, kot drugi je Damir Tkauc, kot tretji je Nejc Merc, Žan Mernik, Alen Partlič. In to so res fantje, ki res vejo, zakaj se gre. Pol pa tudi Gorazd Topolovec in vsi ostali Zmago Tkauc. In vse teh je kar nekaj vrhunskih, ni jih zdaj ful dost, ampak to je ta liga in to bilo, kaj se z njimi zamisliš, pol bom rekel, če imaš, če vsaj malo veš, kaj delaš, izpade res ful dobro. Ker res zašpilajo. In če imaš dobro viža, če znaš to dobro sproducirati, če znaš to dobro zapakirati potem v studiju, kar jaz nisem najslabši, no, zna res pol izpast ful fajn. In tu sem res vesel, da imam še vedno tega Majka Orešarja zelo blizu. Pa potem si tudi Halo Halo je šla v Avstrijo, Oberkranjer Power. Ja, to pa so me Oberkranjer Power, Nate Smerc in njegovi kolegi, pa tudi moji glasbeni kolegi, ki so me spremljali na tem mojem zadnjem koncertu pred glasbeno pauzo leta 2013 v Rani Tabor, Oberkranjer Power. Oni so mi rekli, da je mi komad ful všeč in če bi ga lahko posneli in ga izdali pred mano, sem rekel, komod, mislim, posnamte to, naredite, pa samo dajte ven. To, mislim, jaz ne rabim od tega nič, ker smo kolegi, posnamte to in čau. In pol sem se jaz zavedal tega, da se bo marsikdo spraševal, če je to priredba, glede na to, da bo v Avstriji to prej šlo kot v Sloveniji. Ono sem si mislil, gled, tak ali tak sem jaz avtor tega, tak ali tak je to moje, jaz sem njim dovolil, ker so moji glasbeni kolegi, da to izdajo prej ven in se niti nem sekiral s tem, kaj si bo nekdo mogoče mislil. In naj bo to tudi sklepna misel, zelo me je veselilo, da ste prišli vsem. Čaki, čaki. Na koncu še eno vprašanje, polka ali valček? Če je dober valček? Zdaj se moraš odločiti, polka ali valček? Tu se je težko odločiti, ampak to je odvisno od razpoloženja, sicer pa polka. Polka. Če pa je dober valček, pa je tu zelo fajn valček. Polka ali valček? Polka. Kira? Da bi zdaj rekel, to pa je polka. To, da sem pa zdaj dal zgor na radio, sem pa toto naštiva. Kjera je to? Golica. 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 Sem čisto tipičen Slovenec. Ja, dobro. Samo Slovenec, kaj pa Avstrijci, pa Nemci, pa Švicari, pa Nizozemci. Golica je tak glavna, tako da. Dobro, hvala ti, da si bil hvala v mojem podcastu Špilaj. Hvala vama. Pa upam, da še kdaj. Z veseljem. Upam, da bote prave stvari ven porezali. Ja, ta prava je pa pustli. Mi bolj malo režemo, v glavnem, hvala ti pa Špilaj. Ja, bom. Na zdravje. Hvala, na zdravje.